Dobar večer iz mestne knjižnice Kranj. Z veseljem pozdravljam mojo nocojšnjo gostjo, Mišo Molk. Dobar večer, Miša. Dobar večer, želim. Upam, da ne boste zamerili, ker se bova tikali, sva vendarle kolegici in med kolegi veljajo tudi malo bolj ohlapna pravila glede tega. Velja, seveda, pa dolgo se že poznava. Res je. Ker to iz radovednosti vedno počnem, sem tudi sinoči spremljala prvi večer, prvi predizbor, izbora pesmi Evrovizije. Seveda vsako leto me zanima, kako se bo odrezala naša predstavnica. Prvi večer je končan, je za nami, vemo, kakšen je rezultat, kar se nas tiče, se ni šlo tako, kot smo želeli. Kaj pa ti? Gotovo si spremljala, videli smo te tudi v televizijskih odmevih. Kakšen je tvoj komentar? Res je, spremljala sem, skladbe sem poznala že prej, sem jih poslušala že prej, kot vsako leto. No, včeraj pa, ko sem jih videla izvajalce tudi na televizijskem ekranu, mi je mnenje nekoliko zanihalo. Najprej sem bila povsem prepričana, da bo naša skladba se umestila v finale. Včeraj, ko sem pa videla vso to predstavo številnih predstavnic, kaj vse so storili, da so naredili ta vtis v celotnem nastopu, me je pa malo zazibalo in nisem bila več prepričana. In to si povedala tudi v odmevih, takrat rezultat še ni bil znan, pa ja. Si rekla, da te malo skrbi, kako se bo išlo. Res me je skrbilo, ja, zaradi tega tudi, ker vemo, da pesem in izvajalec mora komunicirati tudi z občinstvom. To je bila pa pesem, ki je bolj, bom rekla, introvertna, obrnena naznoter, v razmišljanje, v doživljanje, recimo te pesmi, in te komunikacije ni bilo in je umankala gledalcu, ki je spremljal prireditev preko televizijskega ekrana. Evrovizija je le povod za najin pogovor pred publiko, ki je mi dve sicer ne vidiva. Gotovo si ti tista, Miša, ki največ ve o Evroviziji v Sloveniji. Beseda bo tekla torej nekaj malega o Evroviziji, pa tudi o tvojem siceršnjem sedanjem delu, o intervjujih, ki jih pripravljaš, pa tudi o preteklem delu na področju varovanja pravic gledalcev in poslušalcev. Si orala ledino, bila si prva varuhinja. No, kot nekdanja odgovorna urednica razvedrilnega programa, pa gotovo spremljaš razvedrilne programe slovenskih televizij in gotovo imaš mnenje tudi o tem. Evrovizija. Seveda, COVID je tudi Evrovizijo postavil na glavo, lani je odpadla. Letos je bilo kar nekaj časa veliko ugibanj, ali bo ali ne bo, pa vendar prvi večer je za nami, bi rekla, celo pred gledalci so izvedli ta prvi večer in tudi preostala dva večera bosta tako potekala. 3500 ljudi je spremljalo včerajšnji večer. V dvorani, da. V dvorani, res je. Sicer pa koliko, blizu 200 milijonov gledalcev? Vedno je ta številka, okrog 200 milijonov gledalcev, moram reči, televizijskih ekranov in tako, radijskih. Tako. To, kar si omenila, logistika je bila letos izjemno zahtevna zaradi pandemije. Na 48 ur so se testirali, živeli so res v tistem najožjem krogu, v sobah, v hotelih, brez druženja, tudi še ne vem, kako bo jutri, namreč en den od poljske delegacije okužen, tako da mora imeti še test ali pa Poljske ne bomo videli jutri. Ti si bila nekaj časa tudi v mednarodnem ekspertnem odboru oziroma v skupini za pesem Evrovizije. Skratka, vse to dogajanje si spremljala tudi od blizu. Kako ti vidiš pomen Evrovizije? Jaz ga gledam z dveh različnih vidikov. Eden je vidik produkcije, kjer me vedno zanima, kako se posamezna država pripravi na tako veliko prireditev, koliko kamer uporabi, kako si zamislijo scenografijo. Druga je pa televizijska zabava, kar Eurosong, pesem za Evrovizijo je. Še vedno ima veliko število tudi gledalcev in poslušalcev. In jaz sem še vedno ljubitelj te prireditve. In ta prireditev ima tudi v Sloveniji kar veliko ljubiteljev. Ima.
veliko pikantnosti, zgodb se vsakič plete okrog Evrovizije, veliko ugibanj, kaj je letos moderno, kateri žanr, kakšni ritmi, hitrejši, počasnejši, ali so moderne balade ali kaj drugega, umirjene pesmi ali bolj rock usmerjene pesmi. Potem sam glamur, izvedba, scenografija, potem tisto končno dogovori znotraj držav, ki glasujejo seveda največkrat zelo predvidljivo. Včasih se zdi, da odločajo mogoče na videz nepomembne podrobnosti, včasih pa imajo odločitve tudi kar politične dimenzije. Ne? Spomnim se zmagovalke iz Ukrajine, mislim, da je bilo to leta 2016, takrat je zmagala in je bila postavljena v nek politični kontekst. Na nek način, kot si sama rekla, je to velik šov, po drugi strani pa še vedno prestižno tekmovanje. Če temu ne bi bilo tako, ne bi bilo toliko držav, seveda veliko novih, predvsem recimo, če pogledava malce nazaj po razpadu Sovjetske zveze, vse te nove države nastale, so si želele sodelovati na Evroviziji in zdaj celo Avstralija, skratka, cela zadeva se širi. Cela zadeva se širi verjetno tudi zaradi tega, ker je to na domačem prizorišču gledan program in poslušan. Druga reč je pa tekma, ne? Kjerkoli je tekma, se vzbudi ta tekmovalni duh in seveda vsaka država se želi najbolje predstaviti. Izvajalci so takrat v zelo, bom rekla, slabi koži, ker imajo veliko treme. Tudi Ana Soklič je imela precej treme zlasti čakati celo leto na to, da boš končno lahko nastopil na tem velikem odru, ker te pretrese. Ne? To je odr, ki ga prvič v življenju začutiš pod lastnimi nogami. Včasih se tla, je kakšen izvajalec dejal, tudi zaziblejo pod njim zaradi strašne treme, ampak treba se je verjetno posvetiti pesmi in ne razmišljati na to, kako boš odpel, ampak da začutiš pesem. Meni se zdi to zelo pomembno. Kar si omenila, kar se žanrov tiče, tudi leto se je pokazalo in mene to navdušuje, da je zelo različni žanri so, od etno, trdega roka, šansonov, francoski šanson recimo, ki ga bomo slišali v soboto, je izjemen, tak pjafovski. Francija ima zelo lepo pesem in dobro predstavnico. Potem seveda gospel, disco, balade. Se pa čuti, kdaj nek ustvarjalec unese nekaj modernega prijema, modernega aranžmaja. In to je pa seveda dobrodošlo tudi zaradi mogoče razvoja same evrovizijske popevke, da se čuti malo trendovskega pridiha. Na koliko Evrovizijah si bila? Bila si tudi kot komentatorka, velikokrat upletena v Evrovizijo. Si preštela? Nisem jih preštela, zagotovo jih je 10 in več. Ja. Gotovo si se pa kakšne od teh še posebej zapomnila? Ja, vsaka se ti vtisne v spomin. Recimo Izrael zaradi tega, ker je bila to dvorana z najmanj obiskovalci, mislim, da jih je bilo 2000. In njeno nasprotje stadion, ker jih je bilo 16.000, kjer je nastopila naša Nuša Derenda. Taka ne, mala pupa na tistem ogromnem stadionu, izvrstno je seveda tudi odpela. In to sta bili recimo dve skrajnosti. Potem je pa seveda občuduješ tudi, kako pripravljajo se te odmore med glasovanjem, kakšen je ta show program. Tukaj je zelo veliko naporov, zelo veliko timskega in ustvarjalnega dela, kaj bo gledalcu takrat posamezna država, organizatorica ponudila. In tukaj so zelo različni pristopi. Seveda nehvaležno vprašanje, ampak vendarle ga bom zastavila, katera slovenska predstavnica je mogoče najbolj izpolnila svoje poslanstvo? No, tukaj nimam nobenih težav, najbolj in tudi z odlično vrstitvijo in z neizmerno energijo, to je bila Nuša Derenda. Zagotovo veličasten nastop Darje Švajger, oni dve si tudi delita največjo umestitev. Bila je pa tudi velika zvezda Tanja Ribič, takrat z Princem, ki ga je odpela, ker je znala pa nositi to divo, k
kako je prihajala na oder, s tako umirjeno pesmijo je vendarle dobila zelo veliko občudovalcev in je znala to pesem zelo primerno besedilu in glasbi tudi prikazati in predstaviti. No, sestre so bile pa posebne. Sestre so pa imenitne, bile tudi zaradi tega, to pa moram poudariti, sem vesela, da sem jo spomnila, namreč to so strašno disciplinirane garačice. One so bile od jutra do večera v visokih petah, s krvavimi žulji, od zjutraj v popolnem make-upu in brez vsake napake, oblečene. Samo enkrat je Marlena, takole mečken čevelček sezula in so bili novinarji okrog, saj ga Marlena čevel gor in je samo popravila, kri je tekla, ampak to so bile strahovite profesionalke. Velikokrat se je mogoče to, kar bom povedala, bolj internega značaja, pa vendar bom načela, pride na površje vprašanje, zakaj sploh sodelovati. Kajti to, da Slovenija, ki je majhna država, seveda z omejenimi možnostmi, RTV tudi nekaj stane. Torej, da, kako ti gledaš na to vprašanje, sodelovati ali ne? Jaz ne najdem odgovora, zakaj ne sodelovati. Ker s tem, ko sodelujemo, tudi istočasno pridobimo neka oglaševalska sredstva, da del same stroškov prireditve pokrijemo. Gre za to, da se tu neko vznemirjanje pojavi, že pri samem izboru, pred EMO in potem na EMI. Gre za, včasih smo imeli več predizborov in smo lahko iz tega tudi več potem iztržili. In zakaj bi se umaknili iz prizorišča, v katerem smo postali prepoznavni, že z Darjo Švajger, najbolj potem sestrami, in ne zamenjajo več naše zastave slovaško. Ko sem bila tam in sem jo tekla fizično zamenjati, pred prireditvijo so se mi lepo zahvalili, ko sem videla, da slovaška zastava pri napisu Slovenija visi. Danes vedo, kje je Slovenija, tudi mnogo bolj jih zanima Slovenija, in zaradi tega in preko Evrovizije se tudi ustvarja zanimanje za našo državo. Ko sem včeraj gledala prvi večer, prvi predizbor, seveda moram omeniti, pa ne vem, če se bo strinjala z mano, ogromno nekih novih scenografskih, računalniških, barvnih animacij, kreacij, skratka, tehnika je tukaj res fascinantna. Fascinantna. Kaj vse zmore. A ne? In to je tudi, ja, se upravičujem. Seveda se pa človek vpraša, kam pelje čas Evrovizijo. Kam bo šel njen razvoj? To je zelo dobro vprašanje, ker recimo moja kolegica Evrovizijo spremljala po radiju. Ker je želela slišati pesmi. Da jo ne bi zmotila vsa ta prezenca na odru, vse, kar sodi zraven, kostumografija, rekviziti, koreografija. In je imela drugačen vtis kot jaz. Ker video te vendarle na nek način malo popelje, malo te zapelje, malo te mogoče tudi oslepi, ne? Oziroma ogluši, malo si pozoren na samo pesem in na besedilo, ker te ta videz začne prihajati vate. Tako da, ker je pa to televizijska prireditev in ker je televizijski šov, vse to, kar si omenila, sodi zraven. Tudi razvoj grafike, razvoj vizualnega prikaza. Je pa potem zelo pomembno, katera od teh pesem postane tudi radijska pesem za predvajanje. In prav par, no, ravno včeraj, ko sem jih poslušala, sem rekla, no, tole bo pa radijski hit. Ker ni vsaka skladba za na radio, ampak nekatere se bodo pa zelo dobro poslušale na radio. Dobro, bomo videli, čaka nas še drugi večer, pa potem finalni večer, ja, v soboto, tako da bomo videli, koliko se bo prijelo naših ušesih. Kakšna zagotovo. In katere skladbe, seveda. Ja. Si voditeljica oddaje, ki nosi tvoje ime, z Mišo, Le kaj bi drugega.
Zadnja gostja je bila režiserka Nataša Barbara Gračner. Gostila si res zelo zanimiva imena, zelo iz različnih področij prihajajo tvoji gostje. Od športnika Primoža Rogliča do Tineta Hribarja, intelektualca z Veneče ime, do Erike Johnson Debeljak, ki je nedavno tega izdala v bistvu kar pretresljivo knjigo. Intervjuje so nekako tvoja stalnica. Očitno ti je ta novinarska zvrst zelo blizu. Zakaj? Zaradi tega, ker vsak človek prinese svoje zgodbe, svoje globine, načine razmišljanja. Z njim skupaj tudi gledalci preverjajo, kaj menijo o določeni tematiki. Zaradi tega seveda, ker sem radovedna, ampak ne radovedna za vsako ceno, ampak kako se je človek sprehodil skozi svoje življenje, kakšna so bila pričakovanja, kakšni so bili zdrsi, kakšni so bili pomisleki, ker to nas bogati in tudi, če slišimo izkušnje nekoga, ki je imel kdaj kakšen zdrs, ki ni uspel, kako se je boril pri svojem poklicu ali v svojem življenju, to se mi zdi zelo pomembno, da si delimo te stvari, da nas opogumljajo take izkušnje med seboj. In zaradi tega rada povabim goste, ki imajo neke izkušnje, ki jih lahko delijo z nami. Ker najin pogovor je del cikla novinarjev Kalejdoskop, seveda te bom vprašala, kako se lotiš priprave intervjuja, kako pravzaprav izbereš nekoga, ki bo gost tvoje oddaje in kako se potem lotiš. Se pogovarjaš, ne vem, z njegovimi prijatelji, kakšen je, se trudiš čim več prebrati o njem, se tudi z njim sestaneš, mu probaš zlesti pod kožo že pred oddajo. Vse to, kar si naštela, seveda pa pri vsakem gostu drug pristop. Se pa na vsakega temeljito pripravim, preberem številne reči, naj si bo strokovne ali intervjuje z njimi. Če so to ustvarjalci, preberem knjige vsakokrat, zaradi tega, ker bi me bilo sram se usesti in pogovarjati o stvarih, ki jih nisem prebrala, ki jih nisem preučila. Z nekaterimi se srečam poprej, ker me sami prosijo, da pravijo, da bi se bolje počutili, če bi se že prej srečali. Ne govorimo konkretno o vprašanjih nikoli, ampak toliko, da si pridobi gost neko zaupanje, kar se mi zdi zelo pomembno. Namreč te oddaje se ne montira, ampak gre v spored na tanko, taka in s takim pogovorom, kot je bil posnet in ga ničesar ne vržemo ven, ne lepimo, ne krajšamo. Tako da se rada srečam, če ima kakšen od gostov to potrebo. Kako jih pa najdem? Seveda spremljamo vsi novinarji tudi dnevne dogodke, kaj se dogaja, kaj so aktualne teme, kaj so pereče teme. In glede na to si naredim nek spisek gostov. Potem jih začnem klicati, to je tisto, bom rekla, najmanj prijetno delo pri tem, ker vsakemu vsaj 20 minut razlagaš. Potem, zdaj sem videla, da je treba najprej povedati datum. Ker komu povem datum, potem ugotovijo, da more biti, pa takrat ne bodo utegnili. Tako da zdaj najprej datum, šele potem pa razložim, kaj ti sicer je tukaj šlo veliko, veliko pogovora in minut v nič. In ko naredim ta seznam in ko jih pokličem, ugotovim, kdo ima čas prav takrat v tednu. Malo pogledam tudi, kaj se v tistem mesecu dogaja, kaj je aktualno. In na ta način ga zberem, pogovorim se včasih z urednico, včasih s kolegicami, pa tudi, ko se sprehajam, meljem, kdo bi me zdaj zanimal v tem trenutku in kdo bi, recimo, zanimal gledalke in poslušalke. Ja, meni se zdi, da je pač to je del novinarskega posla in novinarski posel je to, da hodiš okoli po svetu z odprtimi očmi in ušesi ves čas. Melješ. Tako. Mogoče, da pojasniš tudi to, pri svojem delu imaš mogoče 5 tako imenovanih researcherjev, ki ti vse pripravijo in ti samo odvodiš oddajo. Kako je s tem? Imam sodelavko, prej sem imela Majo, zdaj imam Špelo Kožar. Ona naredi njen pogled,
in jaz svojega, in potem se srečava in premeljava in vidiva, kje se križava, narediva neke prioritete za tematske sklope in potem to spravim v red. In se mi zdi zelo dobro, da imaš nekoga zraven, ne zato, da ti tako pripravi, kot praviš ti, ampak da se dva različna pogleda srečata, ker za vsakega, vsakemu se zdi nekaj drugega pomembnejše od nekoga drugega. In potem vsa ta izhodišča premeljem, večkrat grem čez in potem rečem, ah, to ne, in takrat si pa naredim scenosled. Kdaj si rečeš, ta intervju mi je pa res odlično uspel? Od česa je to odvisno? Tudi mogoče od tega, da si se res dobro počutila ob tem gostu, ali je to odvisno od samega gosta, od kemije, ki nastaja oziroma ne nastaja med vama? Zelo pomembno je ta nagli pretok energije. Ko vprašaš in ta prvi odziv, ko začutiš, da se ti je človek predal, da ti je zaupal, da boš lahko peljal z njim mirno, dinamično tudi in brez kakršnega koli strahu, da bo kakšno vprašanje ali nevšečno. Včasih se zgodi prava kemija, včasih sva pa dva skupaj, ki se sicer pogovarjava, ampak tok pa ne steče. Tako kot je tudi v življenju. Nekateri ljudje smo si blizu, se takoj začutimo, z nasmehom se pozdravimo, nekaterim rečemo, dober dan, ali pa živjo, in tega ni. Če je me kdo presenetil, me recimo Zlatko Zahovič, ki sem imela za neprijetna vprašanja, ne, tudi o njegovih odzivih po tekmi na tiskovnih konferencah, ampak on se mi je predal, odgovarjal brez reka slabe volje, odgovarjal tako, kot je mislil, na nobeno vprašanje ga ni bilo strah odgovoriti, bil je suveren in sva si zelo dobro podajala besede. Včasih se v tem dokaj instantnem življenju zdi, da intervju uspe, če uspeš kot novinar izvezati kakšno pikantno podrobnost, mogoče nekaj, česar nihče drug pred tabo ni uspel. Kako gledaš ti na to? Pikantnosti ne maram, ker se mi zdi, da je to usiljevanje. Zdi se mi, da se morata oba dobro počutiti, novinar in gost. Nikdar se ne odločam za gosta na način, koče ga bom pa to vprašala. Ne. Je pa pomembno, kaj vprašaš, tudi na način, da nisi vprašal tega, kar so že mnogi drugi pred teboj. Skratka, da si v vprašanjih izviren, ni pa nujno, da si provokativen. Se ti zdi kdo od naših sedanjih politikov tak, ki bi sodil na tvoj stol in ki bi ga z veseljem izprašala v svoji podaji? Bi, seveda bi, ampak... Mogoče si že koga povabila, pa je odklonil, ker ne želi tovrstnih oddaj? Ne, to se ni zgodilo. Je pa res, da ker delujem v informativnem programu, če bi povabila nekoga z opozicije, bi morala takoj naslednji dan z koalicije in ta pravila pač imamo, kar je prav, tako da v to polje ne vstopam. No, veliko v tem ciklu pogovorov, ki sem ga omenila, novinarjev Kaleidoskop, govorimo o novinarstvu, o pasteh, izzivih, o medijih. Kako ti razmišljaš o novinarstvu? Najprej pa vprašanje, si mogoče kdaj nasedla kakšni lažni novici? Seveda sem na samem začetku, ko se je še premalo govorilo, da to sploh obstaja, ker dolgo časa smo mi verjeli v medije, v vse medije in sprejemali vsako novico, vsako vest kot relevantno in kot resnično. Potem, ko se je začelo osveščati o tem, koliko je tukaj fake news lažnih podtaknjenih, potem postaneš previden, zato mislim, da je še vedno treba veliko o tem govoriti in potem moraš imeti tudi veliko znanja, da sam precediš, kaj je res in kaj ne. To se mi zdi zelo nevarno, lahko je zelo zavajajoče, če ljudje preberejo in veliko njih prebere samo naslove in mogoče še uvod pod naslovom zapre. In niti ne podvomijo, ali ne podvomijo. To res, ali in potem to zaokroži. Novinarstvo je dan danes
mora biti še bolj pomembno kot kdajkoli. Pomembno zaradi tega, ker je tudi preveč zatirano, ker se ga skuša podjarmiti določeni politiki. Novinarstvo mora biti neodvisno, prodorno in raziskovalno. In ta neodvisnost je silno pomembna za pogled v našo družbo, za pogled čez mejo in širše. Čim več informacij, poglobljenih informacij in politika mora dati roke od novinarstva stran, katerakoli. Katerakoli. To se sicer nikoli v popolnosti ne bo zgodilo, ker vsakdo, ki pride na oblast, si skuša malce podrediti še medije, zato da bi oblast bolje zgledala, ampak novinar je zato, da postavlja oblasti tudi kritično ost. In to je pomembno. Zakaj? Zato, da državljani imajo prave in resnične informacije in zelo poglobljene, preverjene. Včasih je bilo dokaj enostavno, imeli smo časopise, radio, televizijo, danes pa imamo splet, imamo družbena omrežja, tvitamo, objavljamo, skratka, teh informativnih kanalov je ogromno. Kakšen odnos imaš ti do spleta oziroma družbenih omrežij? Si aktivna, tvitaš, retvitaš, objavljaš na Instagramu, kakšen odnos imaš do teh aplikacij? Najprej moram reči, da so socialna omrežja zelo dobrodošla. Dobrodošla zato, ker so včasih tam informacije lahko hitrejše, in drugi zato, ker so demokratične, kar pomeni, da dopuščajo, da se vsak lahko izrazi, da vsak svoje mnenje lahko sporoči. Spet pa je odvisno od tistega bralca, kako bo to sprejel, kako bo to premljel in precedil. Zato lahko socialna omrežja naredijo veliko škode, ker so seveda tudi zelo politično angažirana, ni več apolitičnih ljudi, jaz pravim, in je treba z veliko mero distance to prebirati. Pa tudi, ne, na Twitterju imaš omejeno število znakov, v tem omejenem številu znakov pa ne moreš govoriti in pisati poglobljeno in še manj prodorno. Če te prav razumem, imaš kritično distanco do tega. Absolutno. Facebook uporabljam tudi zaradi tega, da informiram ljudi o oddaji, da dam informacije, kdo je gost, kaj o njem napišem. Sicer iz radovednosti tudi mogoče dvakrat na teden preverim, kaj objavljajo drugi. Twitterju pa ne sledim. Na Instagramu se mi pa fotografij tudi ne da pošiljati. Miša Molk, ti si bila prva varuhinja pravic gledalcev in poslušalcev. Ti si pravzaprav orala ledino. Kako je sploh prišlo do te funkcije, ki je še nedolgo nazaj sploh nismo poznali? Ta funkcija, to sem bila pozitivno presenečena, da se je Radio Televizija Slovenija na to tako pozitivno odzvala, da je vodstvo spoznalo, da to funkcijo potrebuje. Začetek je bil seveda zelo, zelo težak in naporen, ker sem morala vzpostaviti povezave, spletne strani, klicni center. Dobila sem se z vsaj 4-5 evropskimi ombudsmani, medijskimi ombudsmani, da so mi povedali, kako so sami začeli, kako to funkcionira. Dobila sem se tudi s predsednikom news ombudsmanov, torej ombudsmanom za informativne programe, to je Jeffrey Dworkin, ki je novinar in predavatelj v Kanadi in me je zelo dobro opremil z vsemi temi podatki, kako je treba prestregati te informacije, kako ni varuh oziroma varuhinja odločevalec, ampak pojasnevalec. Varuh ne sankcionira, ampak pojasnjuje odgovore z odgovori na vprašanja naših gledalcev in poslušalcev in bralcev medijskih spletnih strani, ne sme pa se v ničemer odločati, ampak predlaga svojimi odgovori odgovornim urednikom in vodstvom, kaj je njegovo mnenje, kaj bi on drugače in seveda utemelji, če ima pritožba res dobro podlago za in dobre argumente, da je treba reagirati. So se ljudje hitro navadili na to funkcijo? Zelo hitro. Če ravno so na začetku pisali in klicali o marsičem, torej tudi o stvarih, ki
prav to moram še enkrat poudariti, ki niso bile argumentirane pritožbe, ampak mnenje, osebno mnenje. Varuhna osebna mnenja, če ni bila pravica gledalca ali poslušalca kršena, mu na to ni dolžan odgovoriti. In potem je bilo, sem morala mnogo komu to razložiti, mu napisati, še enkrat pravim, varuh pojasnjuje in potem so prišle pritožbe, ki so imele dovolj dobre argumente, da si se pozanimal, da sem oddajo pogledala, da sem jo analizirala in potem mnenje, na mnenje odgovorila. Ko se jaz spominjam, ko sem bila še odgovorna urednica, so bila pogosto na tapeti, če temu lahko tako rečem, mnenja, da je na primer slovenske glasbe na nacionalnem radiju premalo. Ampak kot praviš, to je mnenje. Kaj si lahko storila v tem primeru, če je klical oziroma pisal poslušalec s takim mnenjem? Jaz sem lahko povedala svoje mnenje, kaj o tem mislim, ampak ni bilo nobene zakonske podlage, da bi reagirala drugače, da bi lahko urednikom ali odgovornim urednikom ali direktorjem od njih zahtevala, da se to, ta odstotek slovenske glasbe zviša. Še sama pa še vedno mislim, no, da imamo dovolj tudi dobre slovenske glasbe in da ji moramo dati prostor in čas tudi v našem mediju. Varuh je nekako na sredini med uporabniki, da, gledalci in poslušalci ter ustvarjalci na drugi strani. Je bilo po tvojih izkušnjah težko tukaj nekako opravljati svoje delo? So tudi ustvarjalci na drugi strani razumeli, kakšna je vloga varuha? Ne, takoj. Oziroma varuhinje. Takoj sploh ne. Ko sem jim pošiljala prve, bom rekla, pritožbe, so bili odzivi tudi negativni. Posamezniki so bili zadržani. Potem, seveda, obstaja tudi pravilnik o delu varuha in tam je tudi uzakonjeno, v kolikem času mora varuh odgovoriti in s tem tudi, v kolikem času mora odgovoriti novinar, voditelj ali odgovorni urednik in vodstvo. In ko so dojeli, da ta pravilnik obstaja in da je to del službene obveznosti, potem se je začela ta, bom rekla, barijera med varuhom in uredniki nekoliko mehčati oziroma so začeli spoštovati. No, to. Ena od stalnic je tudi pripomba, vsaj kar se radija tiče, to lahko zagotovim, pravilna uporaba slovenščine. Ja. Mislim, da so naši poslušalke in poslušalci, če govorimo o radiju, zelo pozorni na to. Je res, da si ti prejela študentsko Prešernovo nagrado za diplomsko delo o športnem žargonu? Ja, je seveda. To tako? Ja. Zanima me jezik in zanima me šport. Bila sem športnica, veliko sem se ukvarjala s športom. Imela sem sicer več tem za diplomsko delo, ampak potem sem se odločila za to, ker mi je kakšna tema pred tem tudi že pobegnila. Jo je kdo prej smuknil oziroma se je z njo ukvarjal in me je prehitel. Ampak mi ni žal, ker, kot pravim, rada imam jezik, rada imam šport in športnim žargonom sem se ukvarjala. Ja. No, lepo, zanimivo. Športna novinarka pa nisi bila nikoli. Ne, tudi te želje nisem imela. Jaz poznam kar nekaj mojih kolegov na RTV-u, ki bi rekli, ja, slovenščina, pravilna slovenščina, človeka pred mikrofonom, kamero utesnjuje. Kakšno je tvoje mnenje? Ne. Mene ne, mene absolutno ne. Vem, da je najtežje najti to mero med knjižnim in pogovornim, še dobrim pogovornim jezikom, ampak ker se mi tudi sicer pogovarjamo v nekem, bom rekel, dovolj spodobnem pogovornem jeziku, mi to nikoli ni delalo težav. Sem pa zelo, zelo, bom rekel, vesela, da se gledalci in poslušalci na to odzivajo, da častijo lepo slovensko izgovorjavo, ker, če se vrneva nazaj na družabne medije, ko bereš kakšne izjave, to so pa pismeni izdelki. To je slovnica vse narobe. Ne govorim samo o vejicah, o pisavi, o izražanju. Tukaj se pa lahko zgrozim. Zato mora RTV Slovenija res biti pozorna
na jezik in seveda tudi na bogatenje tega jezika, da se malo več besede vplete v naš slovar. No, saj mislim, da na RTV-ju gojimo uporabo slovenščine in tudi s tem mislim, da si zaslužimo imenovanje, da smo kulturna ustanova. Največja. Tako, res je. Razvedrilni program, bi rekla, da je to tvoj domicil? Ne, tako, nikakor ne. Če pogledaš nazaj, seveda je bil. Seveda je bil, verjetno, ne bom rekla, da se je zgodil po naključju, ki je v naključju, ne verjamem. Sem se pač prijavila na eno audicijo zaradi tega, da sem lahko zaslužila kakšen cekin zase, ne, ta potrošni. In so me tam sprejeli in tam sem potem obtičala, verjetno tudi zaradi značaja, mojega prostodušnega značaja, verjetno zaradi, ne vem, rada imam glasbo, ne, ker to je bilo pretežno, takrat so bile glasbene oddaje v razvedrilnem programu, šele kasneje so bili pogovorni šovi, pogovorne predstave. In zaradi tega sem verjetno obstala tam, kar je bilo meni veliko veselje. Jaz izjemno spoštujem razvedrilo, ker je težko narediti dobro razvedrilo. Res je tudi, da največ stane, ker potrebuje dobro scenografijo, potrebuje veliko nastopajočih, ampak ta denar, ki je vložen v razvedrilni program, se potem tudi na ekranu vidi in se začuti, da je bila tukaj, da so bila vložena neka sredstva. Gotovo se bodo tisti, ki najo zdaj le spremljajo, spomnili. Mislim, da kar legendarne oddaje, vsaj tako imam v glavi, pa ne zato, ker sem tudi jaz bila enkrat povabljena, ampak ker se je zelo umestila v naš slovenski prostor, to je bila oddaja Res je. Ja. To je bila licenčna oddaja, če se namotim. Jaz sem to oddajo videla v Montreju, to je bil 20-minutni kviz. In ko sem jaz videla, kako nastopajoči tekmujejo med seboj v teh nekih podrobnostih iz njihovega življenja in ugibajo, kaj bi komu pripisali in kaj ne, sem videla, da gre tukaj za zelo pomembni nek psihološki način, kako bomo prodrli v človeka, kako ga bomo ocenili, kaj je res in kaj ni res. In ljudje smo tukaj zelo, ne bom rekla samo radovedni, ampak ocenjujemo zelo različno ljudi. In to je mene spodbudilo, da sem iz 20-minutnega kviza ogromno seveda drugih tematik, drugega načina tekmovanja zraven umestila in smo prišli na uro in pol, izjemno gledane oddaje s številnimi viktorji. In je pa res, da k temu so pripomogli tudi raziskovalci, tukaj sem pa jih imela in seveda tudi gostje, ki so se odprli s svojimi temami iz zasebnega življenja tudi. Ampak kot si rekla, tudi kvalitetno razvedrilo stane in mogoče je to prav, da še enkrat poudariva, kaj ti včasih ljudje gledajo na RTV zgolj kot neko trošenje denarja, mogoče za stvari, ki nimajo pravega pomena, namena, skratka, mogoče se niti ne zavedajo, da kvaliteten, lasten razvedrilni program stane. Je seveda, mi smo takrat, jaz sem takrat recimo po linku gostila tudi Šimona Pereza. Jaz sem imela v studiju Oskarjevega nagrajenca za film Klavir. Seveda je moral nekje pripotovati, ampak takrat je bilo... Za filmsko glasbo, ja. Za filmsko glasbo, ja. Ampak takrat je bilo lažje sodelovati s pokrovitelji. Adria Airways, pokojna žal, nam je veliko tukaj pomagala, nam je zniževala, dajala popust, zniževala stroške. Zelo veliko smo sodelovali s pokrovitelji, ki so z največjim veseljem pripomogli svojim deležem k tej oddaji. Danes tega ni več, da je gospodarstvo obupano, se je iztrošilo, se mnogo, mnogo teh gospodarskih družb ni več. Se ni več tekstilne industrije, s katero smo tudi sodelovali. Z tehniko. Se to je šlo v pogrom. Okleščeno, okleščeno, popolnoma. Ali imamo v Sloveniji kvaliteten televizijski razvedrilni program? Pa prosim, ne omejuj se samo na nacionalno televizijo, nasploh se imamo polno televizijskih programov in številni
se preizkušajo na tem področju, recimo temu tako? Jaz bom zelo iskreno rekla. Razvedrilni televizijski program je nekoliko upehan. Upehan je pa zato, ker, ko so se pojavili kvizi, smo jih vsi skušali imeti. Začelo se je z milijonarjem in potem z različnimi. Kviz je zelo gledana oddaja in jo imamo. Potem se je začel reality show, resničnostni show, smo jih videli ogromno, tudi sami smo jih ustvarjali in zdaj tudi tu ni več velikih presenečenj. Čakamo, kaj bo naslednje, kakšni trendi se bojo pojavili, kaj bo zdaj tisto, kar nas bo znotraj razvedrila zelo prebodlo in bomo rekli, to moramo narediti. Tega pa zdaj ni, tudi na drugih nacionalnih nivojih se ne razvija, ni novosti, kot so bili kvizi in recimo resničnostni šovi. Spremljaš resničnostne šove? Mislim, da imamo res celo poplavo teh šovov. Zelo slabo. Pogledam vedno prvo oddajo, pa mogoče potem še eno, da vidim, ampak ne naslednjo, ampak kasneje, da vidim, kako so se razvile. Pogledam, ker me zanima, kako so se tega lotili. Tudi niso vse slabe. Jaz sem gledala tudi eno tujo oddajo, kjer so zbirali, tekmovali, kdo bi bil prime minister, to se pravi, kdo bi bil predsednik vlade. In so tekmovali za najboljšega predsednika vlade, delno kot zabavo, delno pa tudi zelo zares, ker so s tem preverjali, kaj ljudje mislijo o takem človeku, ki je predsednik vlade. Kakšen naj bi bil? Kakšna so njihova pričakovanja? In to je bil odličen, recimo. Tega bi z veseljem gledala. Ker gre spet za psihologijo, za sposobnosti, za to, kaj pričakujejo, kaj narod pričakuje od človeka, ki je na takem položaju. Kakšne lastnosti osebnostne naj bi imel. In se je tukaj marsikaj kristaliziralo, kako gledamo na tega človeka, ki naj bi vodil posamezno državo. Mislim, da bi prav naslov prime minister. No, to bi bila pa tudi zanimiva oddaja za slovenski prostor. Bi bila. Miša Molk, še moje zadnje vprašanje. Kaj je zate v res bogati karieri predstavljalo največji izziv, mogoče tudi največji zdrs na drugi strani, kajti življenje je pestro, prinaša padce in vzpone? Izziv je bila vsaka nova serija oddaj, ker se jo lotiš drugače, ker se jo lotiš z velikimi pričakovanji. Izziv je bil moj premik iz razvedrilnega programa v informativni, kjer sem bila presenečena, da bom lahko oklestila tiste svoje lastnosti, ki so bile v razvedrilnem bolj navzoče, tukaj pa moram biti malo bolj umaknjena. Zdrs je bil pa eden, ki ga nikoli ne bom pozabila, ko sem pač zaklela na pesmi Eurovizije kot komentatorka, ko mi je pobegnila kletvica, za katero mi je še dan danes žal in sem strahotno tremo šla na letalo, da se bom vrnila domov. Namreč kot komentatorka sem mislila, da sem gumb že izklopila. Jaz sem bila v kabini komentatorka televizijskega prenosa, zraven mene pa komentator radijskega prenosa, mislim, da je bil Karoli. In mi smo vedno stavili prej, kdo bo zmagovalka. In seveda sem napisala stavo in sem rekla tale. In so se mislili, kje si pa to najdla. No in jaz rečem, mi lahko noč, spoštovane gledalke in gledalci, hvala lepo za vašo pozornost in odgrnem zaveso in rečem, tisto ne bom povedala, sem vam rekla, rečem tem fantom in mislim, da Karoli sam tako rekel, gumb. To, s tako tremo, kot sem se jaz vrnila domov, seveda v tej euforiji je zbežala ta kletica iz mene, iz tega navdušenja, ker smo res vsak po svoje stavili in prepričana sem bila, da sem se ugasnila. Zato komentatorje tudi zelo spoštujem, ker moraš neprenehoma, če zakašljaš, če... Bom povedala kar eno intimo še, ker smo že pri Eurosongu, ki bo še četrtek in soboto. Tudi v kabini smo ljuljali v stekleničke. Ker so bili včasih, mi smo bili v drugem nadstropju, recimo v šestem, so bili pa WC-ji. In tudi takrat se je treba izklopiti. Dobro,
Hvala lepa. Ja, končali sva z Evrovizijo, tako kot sva začeli. Pa ja, vendar, pa če človek prizna svoje zdrse, mislim, da mu je oproščena. Vsaj tako jaz gledam na to. Jaz sem se takoj upravičila tudi javno, tudi za časopise. Pa nekateri celo niso več slišali, ker so imeli že doma Evforijo. Ampak vedno te kdo sliši. Jaz sem svoje vprašanje izčrpala. Če imate pa vi še, spoštovana publika, kakšno vprašanje za gospo Mišo Molk, pa kar prosim. Ja, Jure Vizjak sprašuje, kako se spominjate Eurovizije 1988, ko je zmagala Celine Dion, ki je premagala Veliko Britanijo samo za eno točko, ravno Jugoslavija pa je določila zmagovalca in mogoče zakoličila tudi usodo Celine Dion? To je popolnoma pravilno vprašanje, zelo natančno in naj se ne sliši bahamo, prav jaz sem bila tista, ki sem takrat zadnja poslala svoje glasove kot predstavnica jugoslovanske žirije in jaz sem z našimi glasovi naredila Celine Dion za zmagovalko Eurosonga. To je res. To je zelo, ta človek ima zelo natančne informacije. Gospa ni do konca zastavila vprašanja, mislim, da se je nekaj zatipkala, ampak imam pa še jaz eno. Zelo pomemben, mislim, da je izpeljava intervjuja je zelo, je kar umetnost, se pravi, da se ravno pravo, se pravi ravnotežje med resnostjo in mogoče med nekimi, malce sproščenim malce sproščenimi, ja. Mogoče vi koga vi najraje berete oziroma poslušate, glede na to, da tudi sami izvajate intervjuje? Številne novinarje, ki imajo dobre intervjuje, zelo spoštujem in bi te težko zdaj le komu naredila krivico, da ga ne bi omenila, ampak mi je všeč, ja, kadar se lahko zgodi tudi malce sproščenega tona vmes, ki je zelo že pri naslednjem vprašanju, ki je pa lahko zelo strogo in resno, pripomore, da je tudi naslednji odgovor boljši. Ker ta vmesni intermeco, mogoče z malce bolj sproščenim vprašanjem, naredi tako vzdušje, da ti potem tudi bolje odgovori na vsa strokovna kasneje. Imamo pa še gospa Suzano Križ, ki je sedaj zastavila vprašanje. Ali vpliva glede na samo izvedbo tudi njeno trenutno počutje? Namreč pred kamero je vedno 100% profesionalna. Ali se ji kdaj zgodi, da se med intervjujem namuči? Se pravi, zaradi vašega počutja, ne zaradi gosta. Zaradi počutja se ne namučim. Bolj se včasih ustrašim, ker želim gostu pomagati, da bi se jaz sprostil. Zdaj sem imela gostjo, no, v nedeljo bo ta intervju, to je bila doktorica Anica Mikuš Kos, čudovita gospa, 86 let stara psihiatrinja, pediatrinja, ki mi je že poprej in še po pogovoru rekla, jaz sem strašno tremo na začetku. Predstavljajte si, gospa, izjemna strokovnjakinja, 96 let, ki gre še vedno peš v mansardo, v četrto nadstropje, ima pred nastopom tremo. In sem jo vprašala, zakaj, in me zelo dobro odgovorila. Rekla, veste kaj, jaz sem strokovnjakinja. Če bom rekla karkoli narobe, mi bo stroka učitala. In moram pri vsakem odgovoru dobro premisliti, kaj bom rekla. In sem jo povsem razumela. Hvala. Imamo pa še komentar. Tjaša Boh pa je komentirala, Miša Molk je ikona slovenske televizije in zelo profesionalno izvaja svoje delo. Jo, kakšne poljube ji pošiljam. Hvala, draga. To pa je zaenkrat vse med komentarji. Hvala. Hvala lepa. Hvala, jaz mislim, da... Tudi tebi, Darja, za prijeten pogovor. Prav, ja, lušten poklepetale.